Gledajte, jaz moram reči, da to, kar vidimo zadnje dni po tej katastrofi, in na eni strani groza tistih prizadetih, na drugi strani tudi iskrica v očeh takrat, ko se sproži solidarnost. In ta solidarnost, ki smo ji priča, je neverjetna. Mi Slovenci smo res en poseben narod, ki takrat, ko je najhuje, takrat res stopimo skupaj. In ne samo na terenu. Vsak vedno pomaga tako, kot sam najbolje zna. Eni z lopato, drugi z besedo, tretji s finančnimi prispevki. In moram reči, jaz ne bom skrivati, jaz sem prav ponosen, da sem Slovenc.